Mojo idejo mogoče že poznate, ampak ji ne verjamete več. Ko spoznavam nove ljudi in jim povem, da se ukvarjam s prehrano, so najprej vsi ful navdušeni. Ponavadi dobim odzive, kot so: "O, vav, ful dober," ali pa: a je res, da ingver zdrav raka?" No, kdaj pa mi potem tudi začnejo naštevati, katera vsa prehranska dopolnila uživajo. Poleti sem spoznala Vito, mlado navdušeno punco, ki mi je hitro povedala, da skrbi za svoje zdravje in da zato uživa več vrst prehranskih dopolnil. In sicer, ker ne poje dovolj zelenjave in sadja, uživa vitamin C, ker ne poje dovolj rib, uživa še omega-3 maščobe, ker tudi kolesari, uživa še beljakovine v prahu in potem za povrh uživa še vitamina A in B12. Žal pa ji nisem mogla dati tiste tako željene pohvale, ker se pač kdaj znanost ne čisto sklada z nekimi splošnimi prepričanji o prehrani. V družbi prevladuje neko napačno mnenje, da morajo ljudje, ki skrbijo za svoje zdravje, nujno uživati tudi prehranska dopolnila. Saj veste, vse tiste nujne, ki nam jih tako zavzeto prodajajo po televiziji in Instagramu. In sicer je res, kakšna trditev iz oglasov je lahko tudi resnična. Na primer, ingver res lahko pozitivno vpliva na naše zdravje. Ampak isto lahko zelena solata, za katero pa vsi vemo, da je dobro, da jo jemo. In ingver, ki se prodaja kot prehransko dopolnilo, je živilo in ne zdravilo, ki zdravi raka. Torej, vse, kar je zdravo, še ni nujno zdravilo. Pa dajmo si pogledati razliko med prehranskim dopolnilom in zdravilom na neki prispodobi dveh kolesarjev. Predstavljamo si, da je zdravilo vrhunski kolesar Tadej Pogačar, na drugi strani pa je prehransko dopolnilo rekreativni kolesar oziroma moja kolegica Vita. In na prvi pogled sta si res lahko precej podobna. Oba imata super lepo novo kolo in krasno mavričasto majico. In na našem primeru imata pa oba obliko tablete. Ampak imata precej drug namen. Tako kot je poklic Pogačarja, kolesarjenje, je namen zdravila zdravljenje. Na drugi strani pa je namen rekreativnega športnika rekreacija in tako je tudi namen prehranskega dopolnila, da dopolnjuje prehrano. Tudi nadzor teh dveh je precej različen. Medtem ko ima Pogačar celo ekipo, ki nadzira, kako on trenira, je nadzora nad tem, kako trenira Vita, precej manj. In podobno je tudi pri zdravilih in prehranskih dopolnilih. Zdravila imajo zelo podroben nadzor učinkovitosti, obstojnosti, stabilnosti, na drugi strani imajo pa prehranska dopolnila precej manjši nadzor. Ljudje radi iščemo bližnjice. In precej lažje je pojesti kakšno tableto ali pa mogoče spiti kakšen napitek, kakor pa si pripraviti neki polnovreden obrok. Ampak to ni enakovredna zamenjava, ker naša živila vsebujejo veliko več, kakor pa samo vitamine in minerale. Nekateri zato prehranskim dopolnilom rečejo kar prehranski odpustki, ki jih plačujemo zato, ker ne pojemo dovolj raznolike prehrane. Prehranska dopolnila uživamo tudi zato, zaradi nekega lažnega mita, da naša zelenjava in sadje ne vsebujeta več toliko hranil, kot se je vsebovala včasih. No, tega znanost ni pokazala.
je pa dokazala, da le vsak 10. Slovenec zaužije dovolj zelenjave. Le vsak 10. Torej, najbolj priporočljivo je uživanje raznovrstne in uravnotežene prehrane. In zdaj že vidim, kam vam grejo misli. Ampak to je težko. Vsak dan si pripravi te vse obroke, ki bodo zadostili vsem tem neskončnim potrebam po vitaminih. In ne boste verjeli, nekaj podobnega mi je rekla moja kolegica Vita. Ampak naj vam pomagam. Sestavila sem en čisto običajno kosilo, ki ni res nič posebnega. Pečen krompir, pečen piščanec, zelenjavna juha pa solata. In potem sem analizirala, kaj je noter. Na grafu lahko vidite, da eno tako zelo običajno kosilo pokrije že v bistvu ogromno dnevnih potreb po vitaminih. Seveda pa nas večina zaužije več kot le en obrok dnevno, kar pomeni, da se bo ta količina vitaminov le še povečala. In zdaj lahko vidite, da v bistvu z nekima enostavnima obrokoma v enem dnevu pokrijemo pa že res skoraj vse vitamine. Uživanje prehranskih dopolnil ima smisel oziroma pomaga, samo če nam česa res manjka. Torej, če imate dovolj vitamina C, pa da ga obenem še zauživate zraven, žal vaš imunski sistem ne bo nič boljši. In dajmo se zdaj za sekundo vprašati, a nam kakšnega vitamina manjka? Kaj mislite? A lahko sami vemo, katerega vitamina nam manjka, ali pa a nam ga sploh manjka, a je to stvar, ki jo kar vemo, a to čutimo? Najpogostejši simptomi pomanjkanja vitaminov pri zdravi populaciji so utrujenost, razdražljivost, suha koža in tako dalje. Torej, zbudili ste se utrujeni in zdaj hočete ugotoviti, zakaj. In a je res to najbolj verjetno zaradi tega, ker imate mogoče premalo folata ali pa vitamina B12, ali pa ste samo mogoče premalo spali? Ali pa recimo imate suho kožo in zdaj zakaj bi to lahko bilo to? A je to res zaradi pomanjkanja vitamina A ali pa E? Ali pa ste mogoče samo prižgali centralno gretje? No, izkaže se, da so ti zelo nespecifični simptomi zares precej redko povezani z dejanskim pomanjkanjem vitaminov. Raziskave kažejo, da je v bistvu, da Slovencem zelo redko primanjkuje katerega od vitaminov. In recimo naša raziskava je pokazala, da vitamina B12 primanjkuje le 1% Slovencev. Vitamina folata pa le 7%. Torej, prehranskih dopolnil zdravi odrasli res ne potrebujemo. In ne samo to, z uživanjem teh si lahko naredimo celo več škode, kakor pa koristi. Ker pa z običajno prehrano zelo težko presežemo neke varne meje uživanja, medtem ko pa je to s prehranskimi dopolnili čisto preveč lahko. In ja, raziskave tudi kažejo, da v Sloveniji prek 90% ljudi uživa prehranska dopolnila. In jaz si zdaj predstavljam, da kar nekaj tukaj ljudi v dvorani jih tudi uživa in se najbrž zdaj sprašujete, kaj pa jaz, ker uživam ta pa ta dopolnila. Nič hudega. Mogoče sam v razmislek, kaj pa če jih sploh ne rabite in zraven še malo prehranite, ker tudi brez prehranskih dopolnil imamo dovolj hranil. No, s kakšno izjemo, ker pač izjeme vedno so, tukaj ni nič drugače. Če ste bili prej pozorni, ste lahko na grafu videli, da enega vitamina je bilo pa res zelo malo.
To je vitamin D. Edini vitamin, ki nam ga dejansko pogosto primanjkuje. In je smiselno, da z njim dopolnjujemo prehrano. Zakaj pa? Zato, ker je zelo pomemben za razvoj in zdravje kosti, za zobe, za mišice in za naš imunski sistem. Vitamin D vsi povezujemo s soncem. In res je tako. To je edini vitamin, ki ga naše telo lahko proizvaja samo. Takrat, ko je naša koža izpostavljena soncu. Zato ga imamo tudi poleti vsi običajno dovolj. Takrat je dovolj že 15 minut oziroma 10 do 15 minut, da smo na soncu v kratkih rokavih in kratkih hlačah, da ga bo večina Slovencev imela dovolj. No, povsem druga zgodba pa je pozimi. Naša raziskava je pokazala, da pa vitamina D pozimi primanjkuje kar 8 od 10 prebivalcev Slovenije. To je res veliko. Takrat nas sonce doseže pod nižjim kotom in zato v tej sončni svetlobi ni dovolj UVB žarkov, ki so tisti pravi žarki, ki sprožijo ta nastanek vitamina D. Zato bomo imeli vedno pozimi premalo vitamina D. In to tudi, če se gremo soncet na krvavec in nas pol opeče in bomo rdeči, žal vitamina D še kar ne bomo dobili. No, in zelo pomemben je potem tudi, da ga v tem času, ko ni teh pravih žarkov, se pravi pozimi, nekako pomagamo telesu, da uživamo hrano, ki ima veliko vitamina D. Žal pa je zelo malo živil, ki vsebujejo večje količine vitamina D. Več ga recimo vsebujejo ribe, pa ribji izdelki, ribje olje in tako naprej. V manjših količinah pa ga potem vsebujejo tudi razne gobe, jajca in tako dalje. No, v naši raziskavi smo prišli tudi do ene zanimive ugotovitve. In sicer to, da ga tisti, ki so prekomerno težki, potrebujejo kar 2-krat več. Da imajo neko, ga potrebujejo zaužiti 2-krat več, da imajo neko normalno koncentracijo vitamina D. To je res zanimivo. No, ugotovili smo pa tudi to, da ga več potrebujejo tudi tisti, ki imajo mogoče svetlejšo kožo, pa rdeče lase, pa kakšno pegico, tega tudi potrebujejo več. In ker je moja nova kolegica Vita rdečelasa, sem ji rekla, da namesto vseh teh prehranskih dopolnil raje uživa polnovredno prehrano, ki ima več zelenjave, več rib, več vlaknin. Od prehranskih dopolnil pa naj uživa sam vitamin D. Torej, če povzamem. Naša hrana ima dovolj hranil. Le zaužiti jo moramo. In zadeva žal ni nič posebej revolucionarna. Več polnovrednih živil, več zelenjave, več rib, več sadja in manj prehranskih odpustkov oziroma bližnjic. Ker hrana je več kot samo hranilo. Je druženje, je ljubezen do sebe, je uživanje in je način, da skrbimo sami zase. Hvala.